V avli doma starejših v Radencih, natančneje v Dosorju, so ponovno otvorili novo razstavo. Svoje slike je razstavila slikarka Tatjana Mijatović. V Dosorju se vedno kaj dogaja, saj vedno poskrbijo, da se njihovi stanovalci počutijo prijetno in domače. V ta namen pa jim večkrat pripravijo kakšne novosti. Tokrat je to razstava slikarke Tatjane Mijatović. To je za Tatjano bila prva samostojna razstava. Z veseljem lahko povem, da mi je največja čast, ker sem Radenčarka, pa lahko predstavim moja dela prav v Radencih, v Dosorju, kjer se udeležujem likovnih delavnic magistrice Saše Bezjak in prav nekatera dela so nastala tudi v tem domu, vsaj neki osnutki, in se mi zdi, da je prav, da jih predstavim v tem okolju, kjer so nastajala. Ne? Začela sem slikati nekje pred 3 leti, ko sem zasledila čisto slučajno en oglas v nekem lokalnem časopisu, da Delavska univerza ponuja neke brezplačne delavnice, pa sem si mislila, zakaj pa ne gremo pa pogledamo, kaj ponujajo. No, in takrat sem spoznala Sašo Bezjak in moram reči, da z veseljem sledim njenim navodilom, zelo me spodbuja, zelo mi leži tudi zato, ker me ni ukalupila, ker mi pusti, da lahko slikam svojo pot in me v tistem, moram reči, tudi podpira in pili, ne? In da lahko se vedno kaj novega nastaja. Ne? Verjetno je vsega po malem. Ne? Jaz sem človek, ki je zelo temperamentna sem, ne? Rada imam barve, zelo sem dojemljiva za dogodke, tudi čustveno znam zelo dobro odreagirati tako ali drugače, tako da se mi zdi, da kar v slikah znam neka čustvena stanja precej dobro izražati. Ne? Moje slike so verjetno tudi barvno precej dojemljive. Zelo rada uporabljam žive barve, ker nekak tudi takšna, bolj sem živahna, temperamentna, kot sem rekla. Ne? Tako da, naslov razstave je pa Pod površino. Ne? Zdaj, človek, ko gleda človek, ko vidiš človeka, vidiš pač neko površino. Ne? Tako da, ko pa pogledaš pod površino, pa vidiš lahko še nekaj drugega. Ne? Tako da, to je, verjetno so te slike tisto, kar je pod mojo površino. Ne? Ta list je v bistvu ena moja karakteristična slika, ker so značilnost mojih slik, kot sem rekla, so barve, pa tudi teksture. Na tem listu so najbolj izražene teksture, se pravi odstopanje od samega platna. Ne? Rada se poigravam z barvami, z nekimi pa počakam, kaj naključno nanese barva na platno, se poigravam in dejansko ta, mogoče to celo, ta list, ta slika najbolj to pokaže, ne? Ta način mojega slikanja. Kot vsak človek ima tudi Tatjana svoje življenjske cilje. V bistvu sem si zadala, ne, da je to danes prvič, zagotovo pa ne zadnjič. Ne. Dogovarjam se že z drugimi razstavljalci, mislim, ljudmi, ki ponujajo možnost razstavljanja. Sigurno se bom udeležila extempore v Halbenrajnu v Avstriji, potem v Grožnjanu na Hrvaškem, to sem bila že lani na teh dveh zadevah. Potem, kaj jaz vem, delavnic kakšnih drugih bi se mogoče tudi še kje udeležila, da mogoče vidim tudi neki drugi pristop, kaj drugi nudi, s tem, da Saša Bezjak sigurno ne bom nikoli zapustila. Sem hvaležna, da me spravila danes do sem, ker sem in bi se ob tej priliki tudi še rada nje enkrat posebej zahvalila, da me je spravila na ta nivo, no, ker nisem verjela, da sem tega sposobna. No, mi je dala dosti moči in elana, ne. Da je ta razstava sploh uspela, je k temu veliko pripomogla magistrica umetnosti Saša Bezjak, katere likovno delavnico je začela Tatjana obiskovati pred 3 leti. Pri Tatjani Mijatović oziroma Jani se mi zdi zelo zanimivo to, da ko je nekakrat bila na moji likovni delavnici, oziroma že prvič, mislim, da je bilo to prvič, ja, je rekla,
jaz ne morem to, ne morem risati, konec, ne morem. In smo bili vse šokirani, kaj pa zove, ne? In v bistvu je zahtevala od mene, da imam do nje drugačen pristop kot pedagoginji. In v bistvu je to čist moja nova izkušnja in smo začeli delati drugače, ni nujno, da najprej riše, torej vsi mislijo, najprej je treba realistično nekaj znati narisati, potem pa lahko začneš z barvami delati, to pri njej ni res, ne. V bistvu je začela takoj biti zelo ustvarjalna in kar slike so kar šle iz nje, tako na začetku že. V bistvu jaz sem takoj videla, da ona to rabi. V bistvu slikala je vsak dan doma, ne samo takrat, ko smo imeli delavnico. Nastajale so zanimive slike, krajine, abstrahirane. Marsikaj vidimo v njenih slikah, no zelo različne so, pa take žive, take kot je ona. Včasih se pri slikarjih zgodi, da so mogoče nežne osebe, pa so v slikah udarne. Pri njej pa se mi zdi, da se to sovpada z njeno osebnostjo. Ona je karakterno močna oseba, pa tudi slike so zelo take močne. Otvoritev je med drugim popestril tudi pester kulturni program. Razstavo pa si v Domu starejših Radenci v Dosorju lahko ogledate vse do 12. aprila.